Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 123 850 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju. Enako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Izpušni lonec brez poškodb, v odličnem stanju. Leva ter desna zaščita podvozja obe brez poškodb in v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2017 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2017 ter 5 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Ter desno sprednje aluminijasto platišče, tudi brez napak in poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2020 z 6 mm profila.